Gledate Gorenjska poročila na GIF TV. Največja premierna uprizoritev božično-novoletnega spektakla v Sloveniji je tudi letos vabila v Postojnsko jamo. Žive jaslice, ki z nedvoumljivim spojem naravne veličine in skrivnostne božične zgodbe vedno znova vabijo in navdušujejo. To je zgodba o neizmerni želji po tem, da se ljudje združimo med sabo in da na zemlji zavlada mir, je letošnje sporočilo Živih jaslic v Postojnski jami. Marjan Batagel, dejali ste, da je turizem kot ptica. Kakšno je bilo letošnje leto? Letošnje leto je bilo naporno, obenem pa tudi zelo uspešno. Vendarle to nismo pričakovali po teh groznih koronskih časih, ampak tako, kot za turizem pravijo, da je plaha ptica, ta ptica ima tudi krila, da hitro prileti nazaj. Ja, srečno tudi 32 jaslicam na pot. S kakšnim sloganom? Ja, tako je mir na zemlji. Tu v podzemlju, v tej prekrasni Postojnski jami imamo veliko spokojnosti, ki nam je narava dala. Dajmo si ljudje še ta mir na zemlji. Ne bo božični praznik, praznik miru tisti, ki ga imamo, in dajmo ga zaželeti vsem tistim, ki ga nimajo. Žive jaslice z najdaljšo tradicijo v Sloveniji so bile prvič postavljene že leta 1989 in eden največjih svetovnih medijev jih je uvrstil med najlepše upodobitve Božiča. Po človeški ribici vaša želja tudi, da bi se jaslice vpisale v UNESCO kulturno dediščino? Ja, nesnovna kulturna dediščina ima kar stroga pravila. Mi smo na zelo dobri poti. Tradicionalne so že 32 let, nastopajoči so amaterski igralci, to ni nek profesionalen zbor igralcev, nastopajoči vendarle se pripravljajo tisti čas 3-4 mesece pred jaslicami. 100 jih je tukaj domačinov in če se bomo tako trudili še naprej, verjetno bomo enkrat vpisani, tako kot škofjeloški pasijon, na katerega smo Slovenci lahko zelo ponosni, in če bomo drugi kot prireditev, imamo še veliko te nesnovne kulturne dediščine, mi tukaj iz Postojnske jame, potem je to priznanje vsem nam. Postojnska jama se vsako leto med 25. in 30. decembrom spremeni v 5-kilometrski oder s kar 18 prizori, s čimer je trenutno najdaljši oder na svetu in spominja na veličastno naravno katedralo. Izjemno, čutno, premišljeno in na tako visoki ravni, da se dogodku, kot so Žive jaslice v Postojnski jami, težko približa katerakoli prireditev v Sloveniji, pa tudi prek meja. Ko na zaključni točki v veličastni koncertni dvorani Angel, ki ga upodablja vrhunska vokalistka Sara Briški Cirman, Raven, zapoje in simbolično odloži bojni odklep, je res edinstveno. To je vendarle božični čas, ko se družine dajo skupaj. Tudi naše Žive jaslice je obisk družin in družinski praznik, tako da to lepo doživetje s tem lepim sporočilom nam lahko polepša, bom rekel, tu zemeljski in nadzemeljski svet. Pa še mora biti kratko novoletno voščilo. Ja, tako je, poglejte, toliko časa smo razmišljali, kaj lahko nekomu daš. In ponavadi se zavemo tistega, kar imamo, pa ne cenimo dovolj. In to je ta mir, čeprav tukaj živimo v miru. Kako lepo bi bilo, da bi se vsi te otroci, tam, kjer je vojna, objeli, ne glede na to, z katere strani prihajajo, in da starši ene solze zaradi tega ne bi potočili. Hvala za te modre misli in srečno tudi vam. Hvala.